Spoštovani vabljeni, veliko veselje in čast meni je, da ste lahko deležni enega zanimivega dogodka danes in veliko čast meni je, da imam teleke svojega mentorja, ki me je ponovno obiskal po dolgem času in seveda videl kako in kaj. Imam pa eno željo, če bi se pospremil, da gremo malo ven. Vesel in ponosen sem, da bomo odprli nova vrata in da si bo moj mentor ogledal, kako in kaj noter stoji. Uroš, prosim. Izvolijo. Moje črke. Verko, poglej si tole, kje stoji. Janez. Po pravi spovedo se nisem upal te vprašati. A veš, da si to kam zavozijo, veš? Ja. A veš, kaj je to? To se ne dobi več. Seveda ne. Uroš. Prosim, da vzameš svoje mesto in pokažeš Verketu, kako se je včasih tiskalo. No, to je rekonstrukcija Gutenbergove preše. Na tak način so začeli tiskati v 15. stoletju. Gutenberg je začel, se pravi, s prešo in pa s takim posamičnim črkam. 100 let kasneje je tudi Trubar dal natisniti prvo slovensko knjigo na isti način. S tako prešo in pa s črkam, se pravi isti postopek. No, zdaj bomo pa še pokazali, kako to gre. Najprej bomo nanesli barvo, mogoče samo toliko. Včasih so barvo nanašali s takim tufom, prav najprej po barvi in pa tle po tekstu. Posebnost tega je bilo, narejen je bilo iz pasje kože. Pasja koža nima por, psi se ne potijo, ne švicajo skozi kožo, tako da tudi barva ni mogla skozi, kar je bilo takrat zelo pomemben. No, danes bomo pa uporabili valček. Prav se z valčkom nanese barva na tekst. Tako. Vzamemo papir, to je ves ročno izdelan papir. Ga tudi pri mojstru sami izdelujemo. Tako. Vse skupaj gre v prešo. In zdaj se s to ročico stisne. Zdaj imam pa neprijetno dolžnost, da bi te prosil, če boš prerezal tole vrvico tele. Pa si ga spucal? Malo sem ga pa, Verko. Malo sem ga pa. Če ti vedel, ko sem ga šel v Nemčiji iskati, kako sem bil vesel, da sem ga dobil. No, zdaj bi poprosil še mojega mlajšega sina, če prijede še drugo špakco. Kaj je to mogoče? Lepe moje črkice. Tega sem jaz ročno stavil po 700 na uro, 700 črk. Čehovljak. V levo roko in samo jemlješ. Ja? Kad jih razmetavaš, kar tako gre, veš? Koliko je to za mene dela. Ljubna tona. A je luna moja? Ja. Da vidiš tele, ki je pa tata mala, amerikanka. To jih je 6 velikosti. Ta je ta četrta, ona je pa gor, je pa enka. No, zanimivost je ta probedrug. Ta je bil že na 3 domovih. Vsak je eno stvar plunil, a ne?
In potem sem jaz to zvedel, so mi povedali, kdo to ima, in sem v desac ga šel, pa sem zbral skupaj in sem ga sestavil, da je funkcionalno spet. V vesele mi bo, da bomo na to čast odprli eno stekleničko na tak način, kakor se temu pritiče. Verko, na tvojo čast pa na mojo tiskarno. Hvala ti. Pa da imamo dobrega naslednika, da bo to naprej pelo. Upam. A ne? In želim. Jaz rečem, na dolga leta, da bomo še živeli, pa zemljo trpeli. Aj, prav. Hvala ti, Janez, da si ovo spelo naprej. In želim ti, da jih da dočakaš stoletnico. Na zdravje. Živeli. Janez, čestitam ti. Hvala, hvala. V velik ponos si mi bil, da sva se takole kaj prijateljevala. Hvala Bogu, da sva se srečala. Tako. Tako da je zdaj, mislim, da je ta stvar razporejena tako, kot bi nekako bila. In seveda, da bojo lahko obiskovalci te stvari si lahko pogledali. Tako je izgledal prvi stroj, ki je bil narejen. Potem so prišli tele, te ruske, to je linotip, on je pa monotip, te smo črke dela. Ne? Ja. Tele žice, svaka žica ima svoju črku. In če ti tle pritisneš, potem zleže dol in ko se napuni za polno vrsto, se tole vklopi in mašina vlije iz tega kotla take črke. Vrstice. Vidiš, Verka, tele, ki vam pa prakša še vse tele kište lesenih črk za posortirati, ker zdaj so prenešeni nadalci z gradu dol, pa črke z gradu dol, tako da bomo vse tole skompletirali, da bo vse tako, kot mora biti. Predvsem obljubam, da koma čakam, da ti pridem tole uštimat. A gremo, Verka, na toplo. Hvala. No, tele, ki si pogledaj še papirenco, vidiš, tele, ki je pa zaloga papirja, tle se pa dela noter. Vidiš, to je tudi ena redkih mašin. Kolandec, v kateri se praktično zmelje bombaž in se potem naredi pulpa. A ne? In se potem odgavča na tkanino in tukaj je dal sušilnico in se to posuši. Fajn, da imaš desno roko. Ja, ponosen sem pa tudi seveda na Mari, a ne? Ki je, bi rekel, kar velika pomoč in pa seveda dogradnja tega, kar jaz odtisnem, ona potem še za svojo lepo pisavo kaligrafsko, a ne? Ovekoveči še na papirju ime tistega, kateri je pač ta odtis naredil. In seveda bi jaz povabil še v njen kotiček, da nam bo še ona majhno pokazala, kako je kaj s svojimi veščinami operira. A ne, izvolja. Jaz sem prav vesel in ponosen, da se je v tako kratkem času naučila te lepe pisave, kajte lepopisje je v šolah praktično ukinjeno. No vidiš, tukaj je pa viteško omizje, v katerih sprejemam goste v kostumih, a ne? In seveda jih pogostim z takole dobro kapljico, katero mi pripravlja Mina Dornberg. In seveda tudi za kakšne takele lepe priložnosti, a ne? Si tudi si pomislil na lepkice in jih damo tako leke na vino in je to ena fletna delica. Evo lepo. Sedi. Evo, Verko, poglej, tukaj boš pa imel eno listino,
za spomin, da si bil prisoten oziroma da si danes odprl tiskarno. In kot si tudi videl, sem napisal gor, da je to Verkotova tiskarna. Si porajtel to? Hvala, Janez, hvala. Ne more verjetno. Hvala. Hvala za to, da je v moju času odprto tisto, kaj si ti življenjsko delo tvoje. Vesel sem, da sem te spoznal, vesel sem, da se nisem razočaral v tebe. Vesel sem, da te bom še enkrat imal za pri sebi. Obljubim, da ti bom vse, kaj si tiče črk, uštimal. Upam, da bi bilo življenje toliko časa trajalo. Ja, jaz sem zelo ponosen in vesel, da sem te malo presenetil. Da si videl, da vsaka stvar, pa ne boste še tudi tako rekoč še prah, a ne, ima svoje mesto. A ne. In to ne si bo to še iz Golnika, ne si bo to še iz Bleda, da praktično je našlo pravo mesto in da bo to tudi služilo našim zanamcem naprej. In upam, da bo to Uroš z veseljem podajal mladini, katera nas že pridno obiskuje, kajti so že imela nekaj osnovnih šol, ki so bili presenečeni nad tistem, kar so videli, ampak zdaj je pa res pospravljeno, poštimano, pozrihtano, to kot mora biti vsaka stvar na svojem mestu, razen črk, katere so še za sporeditev.